jih je prihajalo. Našli smo standardno kolesa, potem kakšni ostanki vandalizma, znaki prometni, te podobne zadeve, vozički nakupovalni. Relativno uspešna je bila, če ne bi nič našli. Ne. To bi bila res uspešna, ampak seveda, ne. Vsako leto se za enke son najde, tudi letos. Ni pa več tega, kar smo včasih najdli, kakšne hladilnike, pralne stroje, avtomobile, no tega ne najdemo. Bolj take, ocenjujemo, da posledica kakšnega vandalizma. No.